This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja? Zdaj nismo snemali par dni, en dan, dva, tri dni, neki tu vmes, ne vem kdaj bo to video naložen, tak da vi dvajte najboljši, koliko je za koliko dni je od tega, kaj smo nazadno naložili. Lijamček Pančka, Lukas Pančka, kaj da hel se dogaja? Gremo zdaj mi, oziroma Sančolo smo poslali zdaj mi v Konzuma, kupiti sokece, neki pivo in gremo dol na obalo, se malo namočiti, pa malo potapljati, ker Kiki si je kupil, če se spomnite iz prejšnjega vloga, malo potaplaške, masko, dialeta, pa se Kiki že potapljal. Kiki se je že potapljal, se je že iztestiral toto opremo, sa vi niste videli, ker si Kiki malo frev vzel, ne, ni skal zdržal kamera v roki. Tak da zdaj gremo plavati in uživati spet na polno. Nekaj še te moram vprašati, si že stisnil like tule spodaj pod videom, če še ga nisi, stisni zale, pa gremo. Pa smo prispeli na plažico, evo, mamica že maža naše male korenjake, ati je že tak tu, čaka na kremico, da se lepo namaže, da ne bo zažgon pol jutre, ker že tak ali tak me vse rame pečejo od včeraj pa prečerajšnjem, ker me je skurlo dobesedno. In ja, zdaj bomo pa te šli v vodico se malo kopati, namočiti, pa malo glavo pod vodo potisnet. Danes smo pa izbrali plažo, ko je malo bolj kamnita, z enim razlogom, samo da vam pokažem. Evo, tole so malo večji kamenji, tu notri polno školjk, ker to je bolj postolovska plaža. Če greš ti tule notri kopat, se lahko potaplaš, najdeš školjke, najdeš vsega, ker na umetnih plažah, tako kot so zrče, nijaš ništa. Tam so se potaplal, kalna voda bila, ker je sama mivka in ne vidiš nič. Zdaj pa moraš priti na malo bolj divjo plažo, te ti najdeš kako školjko, kakje rakce, pa kakje takega. To je razlog, kako vam ga on pove, ne? V bistvu je pa njegov razlog, da smo tule 10 metrov bolj te, na desno. Ko? Bobe. Ne, lahko bi to bilo tudi, ampak ni. Školjke, pa rakeci, pa ježeki, jaja, bob. To so školjkice, pa rakeci. Lijamčka v pripravi, Lijamček si da čalado gor. Jel, hitro, očale gor, ko potapljač, pa gremo pod vodo. Glavo, pod vodo, glavo. Glavo pod vodo. Nekdo Pančka že na pol skorda. Ja. Te bo pa šel vun z vodice, pa bo se vlekel tam. Številka drugič, upam, da ga zdaj ne bo strah. Kako globoko. Hitro potopi se. Hitro glavo not pod vodo. Ok, toliko, da si lociral kamen, ne? Pridn. Evo, to so začetki potapljanja. Dajte, kaj Kiki našel. Nekega, kak bi jaz temo rekel, po domače, siamskega ježa. Murskega, pa daj mi unega še znamo na roko, pa enega ne vem, kaj je tala nekega bolj mladega jejža, ne? To je pa stari jejž, ko ne vem, če ima kjer razlogo, ker nisem še šel googlati, ja verjetno je več vrst od tih jejžov. Tule, to ti pač, ko nema pika, tak fejs, to ti pa, ko bode, ko jejž. Totih je polno, kako češ unega, pa samo enega ne da. Mi smo z plaže prišli, smo se nakopcali, nauživali, zdaj pa gremo kam lijam? Kam gremo zdaj? Kam gremo? Lavit. He? Sladoled, ja, sladoled. Nem bomo delali, tak da. Se moramo hitro zbasati, ti si že blekan, pa mami še čakama, pa gremo. Lukas pa, Lukas že Pančka, vsega bomo predstedli notri v voziček, pa bomo šli lepo dol. Ja. Smo se napotapljali, dan. Pa smo dočakali sladoledeka. Jeljam, je zelo dobro sladoled? Ja. Njam. Mami pa tu je, liže svojo. Kepico. In skok na drugi dan. Danes smo pa spet na plaži, spet se kopamo. Da vam ljudi, ki povem, danes je pa zadnji dan. Zadnji dan je danes, pol pa gremo domov v Slovenijo. Zadnji izdihljaj, Sančo se še tam kopa. Prijemo domov, začnemo počasi pakirati, pa jutri šibamo. In bomo doma dalje vlogirali. Skok na tretji dan, ki smo pa zdaj vsi v avteki, lej spet smo zabakadirani, zapakirani, mamica prevežuje ta malega in šibamo domov. Nismo zdaj zadnje 3-4 dni, nismo nič snemali, nismo nič objavljali, vsaki dan je bil isti, zmanjkalo nam je že materijala za snemanje. Se zbudili, najedli, šli na plažo, prišli domov in je to bilo to. Tak zdaj bomo še pa doma snemali. Čau morje. Ja, na morje bi še šal, pa en teden hitro mine, prehitro. Bomo naslednjič mogli iti za
Vse še verjetno bomo šli še kaj na morje, Liamček. Začetki sezone, sredini sezone, pa konec sezone. Vse je bilo fajn, ali Sanja? Lajkaj doti video, upam, da so vam bili doti morski videi všeč. Mi pa šipamo domov in se vidimo doma za sekundo. Upa! In poznate ozadje. O, nekdo je doma, nekdo je doma. Zdaj pa da hitro gor znusimo vse, se ustalimo in ko ne rečem, vse postarim. Zdaj pa ne vem, kaj se ne začnem, imam pa eno idejo za prank, tak da, ljudje, ki zelo bo ojstra, zelo bo ojstra. Samo da se jaz vse grem gor znost, se mora preoblečem iz totih zašvicanih cot, pa gremo en prank na Sanjo nared. Sanja je zunaj. Ne uvedla, kaj je truflo. Aj, like za to ti video. Ljudje, ki imate kakaj prank, si zelo zmislo, zelo saj sploh ni tu nikjer v bližini. Če vam ni jasno, vam bom zelo obrazložil. V bistvu, to sem sprintal iz interneta slikico ene glave. Eden se je tak nekaj trolal in pač je nastala ta slikica, ker jo lahko uporabiš v bistvu za prank head in a jar, če vam je kaj jasno. Idite pogooglat, pogledajte si, svetovni prank je, Sanja nima pojma, kaj je sploh to. Vzel sem eno piksno od olja, da bo to notri fajn se prelegalo. Evo, tako je bo to noti izgledal v vodi. In dodal bom še malo rdečega food coloringa. Jedilna barva, ko je, noti daš v vodo in bo izgledalo, ko da je prav krvavo voda, glava notri. In bom jaz to položil v hladilnik, ko bo Sanja prišla, odprla. Kiki, si zmišljiš švašta, tako da gremo zelo krk prek, ajde grem pripravljati. Vodo nalijamo do barha gor, da se bo te to potunkalo. Jaz samo upam, da se ne bo toti papir razpadil, ker nijam jaz one plastike, da bi plastificiral, kako se tema reče. Voda je nalita, zdaj še pa dodamo malo barvila zravno. Upam, da nam preveč dal. Holy shit! Samo premešati treba grevin, da stane na podi kot neki strdiki. Tota voda je zdaj tako barvana za pink. Biš dodali malo barvila zravno? Damo še malo čeva. Mešaj. Tako je zdaj malo bolj rdeča, taj boljši. In naklačimo te glavo notri in upam, da ne razpade mi. Drugač bomo pa printali novega, ne? Joj, ljudiki. Da se pa noče mi narazen date razpred. Aha. Na konci še pa dodam tole vedene stare bunde. Veš oni puhe, ko ga imaš okoli vrata. Drezal, notri bomo naklačiti, da bo zgledi kot pravi lasi. O, Kiki je šel en step naprej. En korak naprej je šel s totim prankom. Moraš lajkati toti video, če ga zelo ne lajkaš, tipa ne vem, kaj se ti bo zgodilo, lajkaj. Takle, jaz sem zelo v hladilniki narijal plac za toto strašno glavo. Zdaj upam, da se vidi, ker se malo odceva tule na kameri, ampak alo v resnici, strašno. Ko bo Sanja zagledala to, pa bo odprla hladilnik, jaz vam povem, ne vem, če se nauki se sula od straha. Česa si vse nea Kiki zmisli, alo toti prank si mora zaslužiti en like. Zdaj bomo pa samo počakali Sančulo in bo prišla gor. Prvo, kaj bo šla v hladilnik, ker je treba skuhati kosilo. Zdaj pa nekaj hitro nastavim kamero, pa da vidimo, kak bo to poteka. A few moments later. Prank si zasluži en like. Kaki payback? Kaki payback? Kaži me, kdaj prankala nazaj? Ni še me, pa toliko pranko, ko sem ji narejal, pa še ni prankala. Sti si... Kaki? Da že. Sem te več, kaj že prankala. Kaj pa? Ja pa sem. Ljudje, ki date pritisnete en like za toti video. Dobro smo jo dobili na toto finto. Zdaj pa mene čaka, pospravljajo oziroma moramo to vse vum pospraviti tak, ker sem svinarijo narijal v hladilniki, ampak alo, pristno, kaj si misla? Da je Kiki morilec, jel? Da je neko glavo odrezal pa dal v hladilnik? Nisem si zdaj mislila, da si šel glavo odrezat nekomu. Ampak dejansko si videla glavo notri. Pa krvavi vodi. Pač ni jasno, ker nisem ekspektala tega. Ja, ne, ok, ampak je strašljivo izgledalo. Ja, končno je Kiki nekaj strašnjega naredil, da je bilo pristno. Ludeki, lajkajte, šerajte video, obvezno. Če si prišel do sem, pa če še nisi naročena na naš kanal, obvezno tule spodaj neki subscribe ali pa naroči se, piši, stisni, ker nam bo šulko pomagal, pa...
to je to, vidimo se v naslednjem videu. Do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Čau, ljudi! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,